Jasna Samarin je študirala na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje pri profesoru Emeriku Bernardu v Ljubljani. Po diplomi je kot štipendijska francoske vlade študirala na Beaux-Arts v Parizu, kasneje pa nadaljevala tudi podiplomski študij slikarstva na LUL v Ljubljani, tudi pri profesorju Emeriku Bernardu. Slikarko Jasno Samarin v sferi likovnega zanimajo detajl, materialnost, povečave, teksture ter ustvarjanje učinka optične iluzije, ki nastaja z risbo, plasteno v zamikih, z novim tehnološkim orodjem, skonstruiranim za lažji prenos povečane risbe na slikovni nosilec večjega formata. V zadnjem ciklu se Jasna posveča možganskim celicam, nevronom, ki kot drobni, nevidni univerzumi vodijo naše delovanje. Osnova za njena dela so videozapisi in mikroskopske fotografije poškodovanih ali spremenjenih nevronov pod vplivom različnih substanc ali nevrodegenerativnih bolezni. Nadaljuje znanjo značilno abstraktno likovno govorico in nenehnim prispraševanjem razumevanja že znanega in nadgradnji letega s pomočjo slikarske invencije, kjer pa bistvo slikarskega dela ni le invencija sama, temveč zmožnost ohranjanja prostora za kontemplacijo, se le ta vzpostavi pristen dialog z gledalcem.